Starejši dečki do 14 let iz Domžal so zmagovalci Nike Premier Cup turnirja. Kot prvo uvrščeni na zahodu so se na Ljudskem vrtu zoprstavili prvim iz vzhoda, Mariborčanom. S tremi goli Jana Mlakarja in golom Marcela Keneja so 4-1 nadigrali štajerske vrstnike. Pred tekmo sem imel občutek, da bomo zmagali, potem pa, ker se je tekma nekako odvijala, prvi polčas praktično nisem vedel, kaj je s fanti narobe, ker nič ni stekal. Ne? Drug polčas pa bom rekel, ker sem po prvem golu, je pa nekako bilo to, sem pa videl, da so se sprostili in tudi ta gol nam je dal nekako, ne vem, samo zavezda naprej. Fanti imajo potencijal v ekipi, je sigurno enih 5-6 fantov, ko imajo talent, imajo tudi karakter, ampak žal danes so odigrali tisto, kar niti podrazno nisem pričakoval. Tekmo je v 6. minuti presekal rdeči karton Emerika Gala Vivata, ki je vijoličaste prikrajšal za enega moža v polju. Številčna prednost gostov je prišla hitro do izraza, bili so nevarnejši, a zadetka v prvem polčasu ni bilo. Ti so začeli padati v 3. minuti nadaljevanja. 4 so dosegli Domžalčani, častni zadetek za Maribor je prispeval Sven Šoštarič Karič. Mislim, da je bila tekma za ta nivo zelo dobra. Fantje so se zelo trudili, moram reči, da je ta izključitev igralca mogoče tekmo spremenila v eno drugo smer, samo kljub temu jaz mislim, da so tam žale zasluženo zmagale. Rdeči karton je sigurno en od razlogov, zakaj je prišel do padca igre, ampak po mojem menju mi danes nismo niti približno odigrali tisto, kar smo sposobni, videli ste sami. Žoge su kar neke na pamet nabijali, ni bilo prave povezave znotra igre i sodelovanja. Sinočne zmagovalce meseca maja čaka evropski turnir Premier Cup, ki ga gosti Športni park Ljubljana. Domača organizacija je potrditev dobrega dela Nogometne zveze Slovenije in hkrati dodaten motiv nogometašev, da se izkažejo pred svojo publiko. Mislim, da bomo tudi tam, da bomo pokazali svoje znanje in da v bistvu že komi čakamo, da se nekako predstavimo tudi nekam evropska merilo. Imamo neke reference, da znamo prirejati tudi turnerje za mlade, da smo zanesljivi pri organizacijah teh turnerjev. Jaz sem prepričan, da bo maja meseca v Sloveniji lep dogodek. Namen tekmovanja pa ni le borba za prvo mesto, temveč prvi pogled selektorjev v igro in nogometaše, ki bo v prihodnih letih nosilci reprezentančne igre. Namen je tudi tega tekmovanja, da mi vidimo te fante in da jih spremljamo in da potem počasi jih poskušamo usmeriti na nekaj več. Danes bilo za njih v bistvu neko presenečenje, tudi ta naravna trava, da so imeli težave pri spremanju žoge, pri oddajanju, pri vodenju, kontroli žoge. In to je sigurno nek pokazatelj, v katerem moramo tudi v prihodnosti razmišljati, da čim več teh otrok igra, čim več možnih tekem tudi na naravni travi. Izjemen ambijent Ljudskega vrta in bučna podpora s tribun sta kljub slabemu vremenu pripravila pravšnjo finalno kuliso. Igra, ki so nogometaši pokazali na zelenici, pa navdala z optimizmom, da je med mladimi nogometaši veliko potencijala za vrhunske članske igralce.